Dobrodošel, došel mi dobro v podcast oddajo z Draganom na odru. Da se ti predstavam. Moje ime je Dragan Babič in ti poslušaš podcast oddajo, v kateri enkrat na teden na svoj odr povabim različnega strokovnjaka iz različnega področja, da se pogovarjava o javnemu nastopanju. Če boš poslušal oddajo, se boš naučil, kako se na pravilen način soočati z vsemi neprijetnimi občutki, kako navezati dober stik s svojim občinstvom, kako pravilno in učinkovito uporabljati svoj telo in glas, kako biti čim bolj naraven na odru, kako strukturirati govor in pripraviti ter povedati zgodbo, kako pozitivno vplivati na občinstvo in še mnogo več. Od mojih gostov boš dobil njihove zgodbe o uspehu in neuspehu, kakšne napake so naredili na poti, iz katerih se lahko ti nekaj naučiš. Jaz verjamem, da si ti že govorc. Sam mogoče si na poti svojega lajfa na to pozabil, a pa mogoče ne veš, kako razviti ta potencial. In zato sem jaz tukaj s to oddajo, da ti to tudi pokažem, kako to narediš. Če te vse to zanima, če bi rad izboljšal veščine javnega nastopanja, potem je ta oddaja definitivno zate. Sledi mi na Facebooku, Instagramu in YouTubeu pod nazivom Z Draganom na odru. In jaz ti garantiram, da boš po vsaki epizodi vedno boljši, bolj samozavesten, bolj prepričljiv in bolj strasten govorc. Mi ne verjameš? Posluš, pa se sam prepriči. Ampak pazi, javno nastopanje ti lahko rata všeč. Potem mi ne obletava, dej Dragan, a sem lahko s tabo na odru. V tej oddaji, mogoče. Sam najprej posluš. Zdravo! Ej, hvala ti, ker poslušaš to podcast oddajo z Draganom na odru. Moje ime je Dragan Babič in tukaj sem, da ti pomagam izboljšati veščine javnega nastopanja, transformirati te neprijetne feelinge in te mentalno in fizično pripraviti na nastop, da boš ti na koncu rato mojster javnega nastopanja. Lahko rečem, da me je hip-hop kultura izoblikovala v človeka, kakršen sem danes. Skozi rap, nastopanje in pisanje lirik sem spoznal in izkusil neki, kar želim, da izkusaš ti in vsak človek na temu planetu. To je svobodno izražanje, ko si kot trenutek, ki je ujet v večnost in takrat čas izgine. Si samo ti in papir in iz tebe neki steče. To je neki magičnega in neko magično stanje, ki je vsem nam dano, da ga izkusimo. In še večje zadovoljstvo je potem, ko nekaj ustvaraš, napišeš, posnameš v studiju in to potem zarepaš oziroma predstavaš širši publiki svojo kreacijo. In ko vidiš, da se je publika našla v tvojih lirikah, da skačejo, so enotni in ti sledijo, veš, da si dosegel svoj namen. Dal si ljudem del sebe, del tega, kar si ustvaril. Definitivno je pa ta drug del ustvarjanja, predstavitev svojih kreacij pred publiko, neki čist druzga, kot kar pisanje lirik. Lahko imaš odlično pesem, produkt ali pa storitev, ampak če ne navdušaš ljudi, da te poslušajo in ti sledijo, potem je tvoja naloga, da se vrneš nazaj v laboratorij in preštudiraš, kaj je šlo narobe in kako si lahko boljši na drugemu nastopu. In jaz ne želim, da tvoja publika ni navdušena na tabo in s tem, kar si ustvaril, sem za ta namen povabil k sebi na odar izjemnega reparja iz Velenja, ki zna navdušati publiko svojo energijo in svojim ustavom. Reper, biznismen, skroman in preprost človek velikega srca in še večjega talenta. Človek, ki ga cenim in spoštujem zaradi načel in vrednot, ki jih ima. Nastopil je po celi Sloveniji kot tudi Balkanu in bil leta 2012 izbran za najboljšega reperja, da nastopa na Fresh Island festivalu skupaj s svetovnim reperjem Nasom in reperko Eve. Znan pa je predvsem po odmevnem komadu in videospotu Velenje, ki ga je ustvaril skupaj s Principom, The Connect. Pred kratkim je pa izdal album King Kong, ki je prava mala bomba. Njegovo ime je Tadi Tada. Kaj sva se pogovarjala s Tadi Tado in kaj boš ti zvedel v tej epizodi? Kaj je navdihnilo Tadi Tado, da je začel pisati lirike in nastopati? Kdo je vplival na njegov stil izražanja? Zakaj je imitacija njegovih mojstrov nastopanja dobra? Kakšen je bil prvi nastop in kakšne feeling je imel Tadi Tada predno je stopil na odr? Kako se on sooča z neprijetnimi občutki? A je spontanost priporočljiva, ko nastopaš? Zakaj Tadija misel, da si ni dober 100% zaupati? Kako se je naučil nastopati in povezati s publiko? Kaj mu pomeni publika? Kakšne načine uporablja, da se poveže s publiko? Na kateri točki oživi, ko je na odru?
kako kontrolira ta hype, ko se ustvari od energije od publike, kaj se nauči od svojega najslabšega nastopa in na koncu z mano deli še 5 lastnosti, ki jih potrebuješ za mojstrski nastop, da lahko navdušaš svojo publiko. To je to. Zdaj pa sprost telo in se prepust, da te stadio popeleva po odru življenja. Damir, a.k.a. Nemir, a.k.a. Tadi Tada, dobro mi došlo, upam da si došlo dobro. Šta ima? Kako još bolje vas našao. Još bolje vas našao, stari, kako si? Ej. Hvala, hvala, zdravo. Ej, u redu sam, super, glede na situaciju, hvala Bogu da potrkam. Da potrkamo, stari, ej, res, prvo kod prvo hvala ti kad si se odzvao po vabilu, respekt, najveći. Verjamem, da bova danes podala nekih par dobrih nasvetov o tvojemu javnemu nastopanju, da bo lahko pojeti tudi kdo bo ene koristne informacije. Ampak lej, preden začneva nastopati po odru, pa kako nastopati, pa kako se s publiko povezati, kaj me najprej zanima? Kdo je Damir, ko ne nastopa, ko ne piše lirik, ko ne kreira repa, ko ne kreira, ko ne ustvarja, ko ni v studiju? Kdo je Damir? Navaden človek, čist en preprost človek, kaj pa vem, kako bi temu rekel. Ima neke navade, neke rituale v life, ampak še vedno tudi Damir ne more, tudi ko ne nastopa Damir ne more brez glas, ne more biti skozi neko kreativo povezano. Ali je to glas, ali je to pausu, pač malo sem zasvojen s temi stvarmi, no. Malo me je to zasvojilo in mislim, da je to neka pozitivna zasvojenost. Da, kako bi temu rekel, mislim pač iz sebe še postavo. Mislim, da sem, ne ve, skromen preprost človek, pač ko nisem na odru. No. In kako je zdaj ta skromen Damir Ratov Tadi Tada? Jaz te poznam še kot Nemirja, zdaj si Tadi Tada. Kako je ta tranzicija? Zakaj si hotel postati reper? Kaj je bil razlog? Da si hotel nastopati, da si hotel pisati lirike? Rečemo, da se je to začelo kar dolgo tete nazaj, tam v začetku osnovne čole, rečemo tam nek tretji razred osnovne. Ne vem, nekaj me je navdihnalo, ti neki prvi vplivi, bom rekel, iz tistih časov, ne vem, Ice Cube, NWA, Snoop Dogg, za tiskov, denge pa vse to. Da, po mojem, sem od nekdaj bil nek malo tak še kot otrok, večni upornik in še pri starših v osnovni šoli, nekot sem zavedno zagovarjal sebe, svoj stav, pravdo, a pa tudi, če sem kaj v špiču, mislim, da je to bilo dosti povezano s hip-hopom. Pravi, da poveš svoj stav, da poveš svoje mišljenje, da stojiš za tem. In mislim, da iz tizga se je malo povezalo iz tistih časov, bil, ne vem, star 10 let, tako sem rekel, da sem bil kar dost nemir za tiste cajte, od takrat je tudi izviralo to ime. In ta muzika je ta dodatni vpliv, da se pol začel izražati ta nemir v kreativo. Ne? In se je pol začelo s pisanjem besedil, interpretacije, snemanje, vse to in je to začelo vse. Ne? Omenil si Ice Cube, omenil si te, ki jih Hita Kvita tudi poznava, upam, da jih tudi poslušalci vejo, kdo so. Daj mi povej, kdo je najbolj vplival, a smel kakšnega, ne vem, mentorja ali pa kaj je vplival na ta tvoj stil, ker tvoj stil repanja je edinstven, imaš en svoj stil, ki je prepoznavan. Aj je kakšen, kaj je vplival na ta stil, a si se po kakšnemu zgledoval? Pa iz vsakega sem nekaj malo potegnil. Ni bilo onega enega, da bi zdaj rekel, zdaj pa hoče biti čist isti kot tak, ker vsak mi je nekaj bil fajn, vsak mi je imel dobre in slabe lastnosti. Tako da iz vsakega sem nekaj malo povlekel, da sem pol nekot sebe najdem. Ful sem rad v mlajših letih, ful sem rad imitiral v mlajših letih. Druga MC-je, pa pisal njihove tekste na papir, rečemo v času, če jaz v osnovni čoli nisem imel angleščine, sem že jaz pisal njihova besedila v besedah, ki oni jih izgovarjajo, da sem še takrat osvajal njihov slang. Ampak da se vrnem nazaj na vprašanje, ni bilo enega, ampak tako sem rekel,
s cajtom so prihajali vedno novi, vedno več se spoznal v internetu, naredil svoje, pomeli pol obširno, pač to neko obširen zvok iz vseh strani koncov sveta, tako da vsak je malo vpliv. In pol se tek, na tak način sem nekot izoblikoval nekot sed, najboljši. Če bi mogel pet izpostaviti, bi jih lahko, recimo, ona, ja. Tupak, B.I.G., Wu-Tang, Ladan Krtuk, skupaj pod eno, to so pa kaki balkanski, ne vem, Trem Eleven, recimo, so jih spoznal, rečemo, v osnovni, ja, recimo, ona dosta bi bila, Target je bil en od res, en od boljših, no, mislim, najboljših. Pa mogoče kaki še pol, ne vem, kaki Francozi, ko ne poznam zdaj imena, ne vem, NTM, ena skupina mi je bila dobra. Tako da iz celega sveta nekaj sem malo glekl, tudi da če bi mogel našteti pet največjih vplivov, so to tako, da sem jih zaraštel. Zanimivo je isto, tako kak gledam jaz kot časi, ki sem rapal, iz različnih koncov. Prav imaš Američane, imaš Francoze, imaš Balkance, flow. In ja, definitivno danes vidim povezavo, en tvoj stav v tvojih lirikah, v tvojemu repu. Omenil si, škaj mi bo lih zanimiv, ko si rekel, da si pisal tekste od drugih reperjev. Kaj je bil točen namen tega? Zakaj si to delal? Da ne vem, nek nagon. Sedel sem, prav spomnim se, Flasha, to sem presetil od Dr. Dreja. Sedel sem v sobi, imel sem un stop, kasetnik, in sem tokrat prebil kaseto. Pač pater je letel samo, pa je rekel, jebote, sjebač radio, ne, pač sem jaz to premotavil nazaj, ne. Ampak v bistvu je pol zleti skapiril, da je to bilo dobro, ker jaz sem iz tega v bistvu pol imel angleščino, dejansko štiri, slovenščino pa dva, kar je bilo malo čudno, ne, ker sem se še takrat učil angleščino. Ampak zakaj sem to delal, ne vem. Tok me je ta muzika, tok me je ta glasba pritegnala, da enostavno sem nek nagon, no, vsedel sem se dol in sem pisal in prav spomnim se teksta, ki sem ga celega spisal na list, je bil prvi tekst od Dr. Dreja pa Snoop Dogga, Nothing But a G-Tang in tako mat. In jaz sem kar pisal besede, ker so jih oni izgovarjali, se pravi, one sem kar pisal v A-N, one, two, three, and the flow, Snoop Dogga, Dr. Dreja, and the flow, where they get the interest, so back on up, because you know we got to rip shit up, even if I can prefer so I can bust like a bubble, come take a long bitch together, man, you know what trouble, ain't nothing but a deep time, baby, in tih naprej, ne. Cel ta tekst iz pisu in sem se ga učil. Ne znam odgovoriti za kaj, se pravi, bilo mi je toliko zanimivo, toliko mi je bilo fajn, ta zvok mi je toliko prevzel, da sem že takrat 90-letnik to delu in to je to. Zanimivo je, zakva sem te vprašal v bistvu, ker obstaja ena mentalna vaja za javno nastopanje, za folk, da se lažje naučijo javno nastopati, da dejansko imitirajo človeka, ki je na odru. Ponavljajo nekako, po domač povedan, copy-paste, ne? Ponavljaš njegove besede, ponavljaš njegove kretnje, sam zaradi tvojih možganov, da se navadijo, a veš. In ti dejansko že kot upravo, ponavljal, imel neko melodijo, nek flow, neke lirike, kje se lirike postavljajo. Mi bi podzavestno sploh, in sem zavestno sploh se zavedal tega nisa, veš. Tako da, znaš tega še, ampak vidim strukturo, kako si jo zgradil si jo glih iz tega, ker oni so že imeli strukturo, to so Dr. Dre, ki so leteli, so že imeli vse poštimano, a veš. Tako, oni so takrat bi stari, tako sem jaz zdaj, recimo. Če se lahko sam nadovežem, iz te stvari sem dve dobre stvari izvlekel ven. Ena je bila ta, tako si ti rekel, nisem se zavedel, da že tukaj gradim nek javni nastop, ne? Plus neke skile, drile samega hip-hopa, rapa, da osvajam nek flow, neko tehniko, plus da sem se učil angleški jezik na ta način. In še takrat spol nisem imel v osnovni šoli, jaz sem ta tekst pisal, mislim, da če se ne motim, 94, kot sem rekel, 7-8 let, prvi ali drugi razred osnovne. Jaz sem dobil angleščino, ko bi v tretjem razredu osnovno. Se pravi, jaz sem že pač tukaj osvajil, ko je prišla angleščina v tretjem razredu, mi smo se učili pol pravilne angleščine, ampak jaz sem vedno govoril v sleng. Ampak to mojih profesor ni motilo in je bilo v bistvu cool, ne. Ne vem, pol tudi, ko sem šel v Ameriko enkrat, par let nazaj, sem se pogovarjal v njihovu slengu, so ljudje mislili, da sem od tam, da so mogli verjeti, ne. Ampak to je vpliv hip-hopa in mislim, da je to vse imelo neke pozitivne vplive na mene.
100%. Že sam sebe, kaj gledam, kaj je hip-hop vplivo na nas, Krančane, če ne bilo hip-hopa, mi bi bili danes ali kriminalci, ali v zaporih, ali nekje za vogalom zapiti, ker pitilj rabeš. Deda previjeva kaseto malo naprej, kaj smo glih v kasetah, shoutout za tiste, ki poslušajo, ki vejo, kaj je kaseta, pa kaj je radio, old school. Dej mi povej tvoj prv nastop. Pa se ga spomneš? Ja, veš da, ful dobro. Ful dobro se ga spomnim. Ja, dej mi ga opiš, dej, kako je bilo? Zdaj sem razmišljal, a je v bistvu dva imamo glavi, zdaj pa ne vem, kje je bil teh prvi. En je bil v osnovni šoli, v tretjem razredu osnovne, ko sem repil komad od Aliena. Takrat sem imel, mislim, da... Ja, takrat sem imel 10 let. Zdaj se pa ne spomnim, a je bil ta prvi, ali je bil pol prvi... Ne, ja, ta je bil prvi, ta je bil prvi, ja. O, ta je bil prvi, se pravi Burek, komad, Alien, 10 let sem imel tretji razred osnovne šole, starši iz enih prijatelj. In smo res sfurala kapelo, jaz prvo kitico, on drugo kitico in pač... Ko je Alien pršil, ajde, Lara će me, on tudi je prevelik vpliv, ker on mi je pol pokazal, da se da tam stoječim. Evo, do takrat nisem vedel, da bi lahko stoječim. Shout out, pozdrav za Aliena, če to slučajno posluša. Šta me zanima? Feeling tvoj, kakšne feelinge si imel? Kva si si, a si si kaj govoril v glavi pred nastopom, predan si šel gor? A te je bilo kaj straha? Kaj si nervoza, trema? Kva si občutil takrat, če se spomneš? Vse, ful imam dobro spomin. Vem, da sem šel na WC, smo se šla s friendom, malo na šemi, preobleč, kapica, ne, nekaj, kaj smo se oblekla takrat, prišla pol v razred pred starše, pa vedno sem imel tremo, še danes imam, trema je vedno prisotna. Kar jaz si nekot razlagam, pa tudi kolikor sem bral o tem, da je to pozitivna stvar, ker veš, možgani se zavedajo, da pristopaš odgovorno neki situaciji, ne, pač v tem primeru javnemu nastopu. Tako da definitivno je tudi takrat bila prisotna trema, ampak vedno je bilo, nikoli me trema ni, bom rekel, zavirala ali pa mi je neko negativno vplivala na mene. Ampak me je vedno sam, nekot se je vedno, bom rekel, prelevila v nek pozitivn adrenalin, ko mi je sam dal dodatne moči, me je nahajpalo, da se pol to sfur, ko je treba. A pa, a imaš kakšen, a si kaj rečeš? Primer, zdaj ta trenutek občutiš to tremo, preden greš gor. A si kaj rečeš? Kakšne imaš metode, ali se pomiriš, globoko vzdihneš? Primer, če govorim za enega, ki zdaj posluša, pa občuti tremo, pa se ne zna soočati s temo. A veš, misel, da je to, da vzaj konc sveta, ker se veš, ljudje, ko grejo nastopati, tudi jaz znam, če vedno občutam tremo. Kako se ti soočaš s temo? Pa ja, mogoč malo globoko vdihnem, ponavadi se tudi prekrižam, ker sem veren. Rečem ono vse, nekot si rečem, pač imaš to, pač ni panike, lej, pač že rutina. Si govorim zdaj, prej mogoče bilo malo drugač, ampak zdaj, ko to malo bolj profesionalno doživljam, ja, so neke metode, tako ste rekel, globoko dih, pomirjam se, pač mirim si puls v smislu, da bo vse kula, ne, pač. In probam biti čim bolj skoncentriran. Mogoče malo ponovim, če kak tekst, a pa si kak govor še pripravim, kaj bi rekel, ko uletim takoj na oder. Ostalo pa vse pred tem feelingu, instinktu, pač pa svojim izkušnjama. The best. Rad imam spontanost. Spontanost imam pura. Mislim, da iz spontanosti se najboljše razvijajo stvari. No. Definitivno. Preveč biti načitan, pa neke koreografije jih preveč preučiti, so tudi, te zna poločasih bremzati. No. Spontano se mi veliko lepše razvijajo stvari. No. Neki mal je že, ko moraš imeti pripravljeno, tekst moraš znati, ajde, neki malo, da bo še rekel, dobro večer, kje ste Kranj, kje ste Velenje, ajde, da lašujem enkrat to, ajde, to je neka rutinska. Vse ostalo mora biti spontano, ker se vsak plac, vsaka publika je drugačna in se može zliti takrat z njo. Itak. In evo, gliha sumenu publiko,
za moje pojme, čisto iskreno, odkar te poznam, pa tudi povedal bom zgodbo, kdaj sem te spoznal. Odkar te poznam, odkar te gledam nastopati, si eden najjačih performerjev na odru, ti pa Princip, ko sta bila še skupaj, ko sta še skupaj delala. Zanima me, odkje ti prihaja ta znanje nastopanja na odru in interakcije s folkom. Ker imaš to nekaj, ne prideš pa takoj začneš repati, ampak narediš šov, narediš interakcijo. In zanima me, odkje to prihaja. A si se to naučil, a je bilo to v tebi noter, a si videl od drugih, odkje prihaja to? Vsega pomalo. Tako sem prej rekel, kot že kot otrok sem furat nastopil. Res, ko še nisem rep, doma že neke šove prireju, pa ful sem velik športov treniril. Od fuzbala, ne vem, 7-8 let, basket 7-8 let, in to naenkrat. V glasbeno čolo sem hodil. Velik sem imel teh javnih nastopov iz vseh nekih drugih aspektov. Tudi velik sem spremljal, opazoval druge ljudi, kako to delajo. Ful sem rad preučeval stvari. Sebe še vedno rad preučujem. In mladi vedno povem, da se naj brusijo, naj se preučujejo. Nikoli si ne 100% zaupam. Vedno se moraš plusiti. Ker je vedno lahko boljš. In to sem jaz delal. In ne vem, ta nek energy, ko je bil pa v meni, kaj pa vem. Mogoče to ta neka, tako sem prej rekel, ta nek nemir od otroštva, kjer ga sem pol neko preusmeril v ta nek kreativn nemir. In neko, ko pridem gor na odr, ko pridem med ljudmi, se mi zdi, da jih je pač treba malo zajebavati, ker ipak je to šel v bistvu, da treba malo nahajpati situacijo. Ampak se vse pravim, že kot otrok sem bil tak, če v razredu sem bil najbolj glasni, v osnovni čoli rečemo in sem rad zajebal cel razred. In ne vem, a je to v meni bilo nekdaj, ali zakaj je to tak. Ali sem mogoče takrat trabil neko pozornost, pa sem jo pol z leti, bom rekel, te neke kreative spreminjil. Iz tu nekje izhaja. Pa vedno rad spremljal, ne vem, večje zvezde, ali so to bili športniki, ali pevci, ali reperi, ali igravci. Rad sem gledal intervjue od ljudi, da spoznavam njihov um, da vidim, kako so oni na štiri oči, ne sam v svoji stroki. Kako trenirajo, kako se oni obnašajo v private life, kakve rituale imajo. Vse to sem spremljal, vse to me je zanimalo. Ful sem tak analiza človek. In mislim, da iz vsega tega pol, ko poklopiš neko, pol pride moj javni nastop. Ok. Bih prej si omenil isto publiko. Definitivno, verjetno se strinjaš z mano, publika je itak eden od najpomembnejših delov samega javnega nastopanja. Kako ti gledaš na publiko? Kaj te publika pomeni? V bistvu je publika moj feedback. Ne? Hrani me, nek odboj energije. Jaz neki dan nima, oni me vračajo nazaj. Kako veš ta feedback? Kako ga prepoznaš? Po čem ga prepoznaš? Kaj počneš, da dobiš feedback? Poleg repanja seveda. Ne? Ja, probam se zbližati pa povezati s publiko. Ne? Prideš malo, tipač malo, ono, jo, kje ste folk, kak se imamo danes, da smo v redu, naj vas malo slišim, kje so roke, malih tipa, malih ono prvo, tako ne vem, če dam primer bokca, ko pride v ring, prvo malo tipa, ne, malo gleda nasprotnika, kako bo odreagiral, na kako trzno, ne, kje smo mogoče malo publiko trzno, da vidi malo, kako so spolj razpoloženi, ker če niso razpoloženi, pa če je manjša gljuta publike, pa da priješ nastopati, da ne vem, pred 50 ljudi, pač, ker vsi smo navajani nastopati, ali pred 50 folka, ali pred 2 folka. In jih malo potipaš in časih zna biti tudi 50 ljudi boljši, kot pa Jurija Polka. Pol zvestih fanov. Ali obratno. In tako sem rekel, prvo jih malo potipam, malo vidim, kaj dogaja, odrepam en komad, da malo začutim, kako je to sprejeli. In pol vidim po njihovom reaktu, kako bom jaz furil naprej, ali bom bolj energičen, ali mogoče moram bolj njih dignati, ali se mogoče ne splača to hajpat. Pa samo odfuram svoje, ker pač vidim, da se mogoče vrču na med malo manj energične ljudi. Pravim, vse je to neko tipanje, a spet je to neka analiza. Da malo vidiš, kakva je reakcija in pol se ti probaš neko zdeti s tem, da najboljš sfura te skupja. Top.
Rek si omenil, prideš gor, pozdraviš jih, se pravi, to je en tvoj način, kako ti se povežeš s svojo publiko. Pozdrav, kakšen humor in poje transakcija. Daj mi povej, kako pa tam je najbolj zanimiva, ja. Ti že tukaj zdaj se sliš biti, da imaš energijo. Si živ. Na splošno. Si nemiren v miru, a ne? Kdaj ti, na kateri točki ti oživiš, ko si na odru? A je to preden prideš gor? A je to, ko bo glihka hodeš na odr? A je enkrat, ko si že tam, pa ne vem, v roku parih minut pride ta, se veš, ta killing v tebi, ko res oživi nemir tadi tada? V obeh primerih. Kasi se zgodi, da imaš koncert, pa te najavijo in je pač že reakcija publike taka, da ti že, če preden prihajaš na odr, že devajo aplaus, vejo, kdo prihaja, pride že na hajpa. Včasih se pa zgodi, da prideš gor, pa če spomne vejo, kdo je, in šele med komadom se malo, bom rekel, vname iskra in te na hajpa. Ali pa mogoče kak part v komadu, ko ga poznajo, ali pa njih mogoče dvigne in je tu polna ena iskra neko, bom rekel, olje na benzin, da se pol vse zaneti. Tako da v obeh primerih. Enkrat, ko pride, enkrat že pred prihaja na odr, enkrat pa med koncert. Pravim, če se zavedaš tega feelinga, te živosti v tebi, ga lahko prepoznaš ta feeling? Ja, definitivno. Ja. Ja, definitivno. To je ponavadi, to je ta hype. Ko ta adrenalin, ko ga pol mora znati kontrolirati, mora znati miriti puls, ne? Da se ne izčrpaš prehit. Kako ga kontroliraš, to me zanima, ja. Kako kontroliraš ta hype? Primer, predstavlja si, da te zdaj vpraša nekdo, ki gre javno nastopati. Ok, sej itak repanje, javno nastopanje, ampak nekdo, ki gre zdaj nekaj povedati. Si nahajpan, si motiviran, si inspiriran. Kako zdaj to živost, inspiracijo kontrolira. Kako bi ti njo kontroliral? Ja, zdaj z leti jo vedno boš. Včasih je nisem znal, to moram povedati. In se mi je zgodilo, da v trenutku hajpa, ko je folk ponarel, sem jaz ponarel bolj ko oni, kar je napaka. In mi je pol zmanjkalo pasa, kondicije, prehitro se zmučil. In to je povso, to je tudi v športu, povso, v vseh nekih takih situacijah, ko je full hype. Ti že itak imaš kontrolo, ker če je hype, se pravi, že imaš kontrolo, je situacija že v tvojih rokah. Tole sam stvar tvoje percepcije, kako boš ti odreagiral s tem, kako boš ti shandlil situacijo, pa ta hype. In zdaj, če ga boš shandlil tako, da si miriš puls, pa da še vedno, bom rekel v mojem primeru, jaz repam še vedno normalno, pazim na dihanje, pazim na glas, bom to sfurnil v nulo, če bo pa to prevzelo, pa bom šel na polno in bo zmanjkalo glasne kondicije in je lahko na koncu v bistvu slabš. Tako da jaz probam to z izkušnjami, iz svojih prejšnjih napak, miriti puls, se pravi, mirim puls, vidim, da imam publiko, no, ok, in sam lepo furam naprej, sam caka, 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 grem lepo naprej. To je to. Velika sem mogel v principu reči, on je tudi tak, da ga je prevzelo to. Sem mu mogel reči na odru, pač ne na mikrofon, ampak uno, pač privat, kao, ej, spust malo dolo, ne, spust dolo, ne, pač kao, vokal naj spusti dolo. Ja večkrat sem ga sličil, da ga je prevzelo in mi je večkrat po koncertu rekel hvala. Ker časih človek ne vidi, mogoče ne zaveda se, koga prevzame ena stvar, en hype in ti mora nekdo drug reči, ne. In tek sem jaz časih principu rekel, ali pa komu, ali ne, pač. Ko bokser, ko je v ringu, mu trener govori, kao, umiri, crp, dihaj, a veš, pač, časih ti ne vidiš, ali ne, in ti mora mogoče do drug, ne. Da je treba sebe ful analizirati, pa preučevati, sko se treba vruci. To. To. Ker si glih, evo, omenil hype, pa kad si šel čez, pa da zdaj kaj zajebal. Da mi povej, a si imel kdaj kakšen nastop? Ajde rečva temu najslabši nastop. Ni ti bil, gun po nastopu si rekel, fakt, tole ni cool. Ta nastop ni cool, ja. A je bil kakšen? Je bil. Kaj si se naučil od tega? To me zanima. Zakaj si prišel od tega, pa kaj si naučil od tega? Prišlo je do tega zaradi alkohola in naučil sem se, da ne smem pijan na odr. To je to.
Čist simpel. Dragi poslušalec, ki zdaj poslušaš, če boš daj šel govoriti, ne se napiti, ne, poj se lahko napiješ. To je na svet od tade, nemoj piti, kaj pričaš. Tako da, ajmo dalje. Pre reklame, ne podpiramo alkohola, ko govorimo. Tako. Problem je ta, ker mi mislimo, da smo takrat ful močni, ampak nam se jezik vozla, nismo moči, nismo zbrani. Ta zadnji del možganov je neskoncentriran in mi smo takrat na odru, ko repaš, ti misliš, da si ful hud. Ko gledaš posnetek, te je sram. Da, bilo je par takih in ne priporočam, da beremo pač. Mislim, glasba je, more biti pač on, s feelingom, ne pa, se veš, mora biti kontrola. To, kar si glih omenil, posnetek, jaz se spomnim še z Glokom, ko sva 2007 organizirala koncert tam pri nam v Kranju, še Klemna in Klemna so takrat povabila na, mislim, sva ga organizirala in jaz sem se ga napil ko krava. Pa še vodil sem cel koncert, pa še na koncu sem repil, a veš. In kakor si rekel, v glavi tvar, joh, meni, jaz sem najbolj odvodil, najbolj sem odrepil, in ta star mine pol leta kasneje, jaz vidim posnetek, en moj bivši sošolc je snemal, Jaka Jug, shout out to Jaka Jug, če poslušaš to, je snemal koncert in jaz gledam stari, neprepoznavan, besede požiral, nesraman skoraj da ne. In sem rekel takrat, stari, ne. To je ni fair do publike, ni fair do tisti, ki so prišli rep, do nobenega ni fair, tudi do mene, ni profesionalno, a veš. In sem jaz rekel, ne, dosta, gotovo. Definitivno. Ok, če spiješ kozarček vina, rečem, če spiješ kozarček vina ali pa nekaj, ajde. Ampak vsi vemo, da že ko smo bili, ne vem, ko smo začeli hoditi v srednje čoli ven, pa si prišel v disko, pa gor dol, smo vsi radi spili malo kao zaradi samozavesti, da se človek spusti, da prije laže do ženske. Ampak pri nastopu, sploh ko imaš odgovornost, pa ko te plačajo, zato je lahko sam pač prazni. Res je, stari. Nemojte radi toga, ljudi. Evo, predan zaključva. Jaz sem zelo velik dobu koristnih informacij, upam, da si ti to poslušaš. Tada, škaj me zanima, da mi povej po tvojemu mnenju 5 lastnosti, ki jih mora imeti človek, ki javno nastopa, ali je reper, ali je govorc, ko je na odru. Kaj je 5 ključnih lastnosti, ali skillsov, ali znanj, ki jih mora imeti, da bo na eni vrhunski ravni. Prva je definitivno samozavest. Ok, zakaj misliš, da je samozavest? Ker ti, ko piješ javno nastopom, če ne verjameš, to kar govoriš, bo folk začuti, pa vidi, da si blefer, da si ne moreš blefirati. Ni važno, ali si učitelj, ali si life coach, ali si predavatelj, ali si rapper, ali si pa, ne vem, pač, karkoli da si, pa, karkoli je povezano z retoriko. Mora biti samozavest na prvem mestu. Oziroma, tak bi rekel, mora biti znanje, pravi znanje, da imaš, to je rečemo, skillsi, pač, v bistvu, kaj zadela, če predavaš zgodovino, moraš ne znanje o zgodovini, ne. Moraš ve, kdaj je bila prva svetovna, druga svetovna. Če repaš, moraš imeti znanje o repenu. V bistvu, kaj zdaj, se pravi znanje na prvem mestu, pa samo zavest, tako je zadela. Da ti to samo zavest, to znanje, koliko praviš. Ok. Ne vem, pa so tukaj, v mojemu primeru, pa tukaj, kot jaz če za sebe izpostavim iz mojega osebnega vidika, so pomembni skillsi, tehnika. Tehnika, ok. Pač dikcija, to so spet neke, bom rekel, lastnosti, retorike. Ok. Le imam 5 knjig, rečemo, ko sem jaz prebral sam, ampak to že za tem, ko sem že vedel, umetnost govora, mali vedeš retorike, v iskanju izgubljenega govora, mali gledališki vedež, zgodovina retorike, to so knjige, to mi je sestra dala za vse dan, 5 knjig, to so vse knjige, ko vsakega javnega govorca učijo o najbolj pomembnih stvarih. Ampak stvar je ta, da jaz sem te knjige prebral, kratko sem že imel 200 nastopov za sabo. In mi je bilo ful zanimivo, da sem se lahko poistovetil z vsemi knjigami. Mislim, z vsako knjigo posebej, ko sem je bral, ker sem točno vedel, aha, to je ta situacija, jaz sem že bil v tej situaciji.
a, to je to, aha, to je to, ker tudi vse piče od začetka, ko človek stopi na odre, zakaj ima tak strah, pa kak publika v bistvu reagira, da publika sploh ni zahtevna, pa kako prebrodi ta strah, pa kako se, vse to, kar smo se zdaj pogovarjali, je v teh petih knjigah. To. To je znanje, knjige so znanje. Knjige so znanje, itak, definitivno. Zdaj prej, pač te nastaveš, to hoče si hlapke bere, super knjige so. To je pisu, tole sem da pogledam. Boris Grabnar, Boris Grabnar, teorija zgodovine retorike. Pa zbirka šole retorike, to je pa Isnopič, to je pa sklop štirih knjig. A ne Aleksandre Zupančič in Zdravko Zupančič. Skaj, kaj sem rekel, znanje, samo da veš, skillsi, je bi rekel ena ful pomembna, ko je pri meni. Spontanost, spontanost. To je tist trenutek, ko človek pride na to pat nekam in vsak plac, pa vsak folk je drugačen. In se možeš takrat sliti s temi ljudmi. Tako je rekel Bruce Lee, be water, my friend. Pravi, ti se moraš zliti ko voda v kozarc noto. Vsak kozarc, vsaka čalca je drugačen in se mora zliti tem. Spontanost je ful pomembna. Se strinjam, definitivno, ampak verjamem, da spontanost pride nekak s časom, a zdaj kako biti spontan? A imaš kakšno, da nekomu reči, bod spontan? Ja, kako definirati, ja. Kako definirati spontanost? Ja, dobro vprašanje, ja. Tako pa, ne vem, si na ulici, pa greš, ne vem, v trgovino, ali pa ne vem, na banko urejati nekaj, ali pa na počto. In vidiš, ni vsak človek isti. Nekje so bolj prijazni, nekje manj. Nekje se moraš bolj greb za nekaj, nekje že sami od sebe ti naredijo nekaj, ne vem, na banki, na pošti. In isto, to je ta neka spontanost, ta nek trenutek, ko se moraš prilagajati situaciji. Jaz mislim, da spontanost prije iz izkušnja, pač. Ampak mislim, da jo znaš takrat malo bolj praktizirati, pa kaj bi temu rekel. Pa poj prepelati noter v... Ja, uporabljati. Tako, ja. Tako, uporabljati. Ampak spontanost, pač ne vem, mislim, da so to bolj izkušnje, ja. Pač prilagajanje, ne? Uh-huh. Tek bi jaz temu rekel, prilagajanje situacije. Super. Ampak to so izkušnje pol. Moraš biti prilagodljiv, no. Moraš biti na vse pripravljen. Ne moreš vedno biti, si mislim, da si največja zvezda, karkoli, ali pa tudi ne sam zvezda, da te bojo posod isto smatrali, ker okolice pa ljudje smo različni. In takrat se je treba znati zbiti situacijo. Ne? O, mislim, v lajfu je treba biti spontan pa prilagodljiv, ne samo na odmu. Ta neka, bom rekel. Se strinjam. To so pa pol izkušnje. Več stika, ko imaš z ljudmi pa z situacijami, bolj znaš biti spontan. No? Ja, itak. Pravi, ne moreš se ti zdaj naučiti, da boš ti ena oseba, ker ne bo vsaka oseba odreagirala isto na to naučeno. Me razumeš. Vsak bo drugače odreagiral. Vsak človek je individu. Neki so knjige in znanje, neki pa poj praksa, pa izkušnje, pa tako, človek. Tako. Tako da, točno to. Točno to. Jaz gledam spontanost tudi z tega vidika. Ta spontanost te nekako odraža na koncu, da si ti, kar tebe dela poseben, da poj. Tako. Res je. Evo, še peta lasnost, peti korak, peta tehnika. A bi lahko, čekaj, kaj sem rekel, znanje, samozavest. Skills. Skillsi, spontanost. Dej, ta petoga za biberi. A bi lahko, ne vem, kak, a bi lahko instinkt mogoče spostavil, čeprav ga je težko definirati. V kakšnem smislu instinkt? Ja, mogoče malo predvidiš ene stvari, no, da imaš instinkt v nekaj čut. Nek šesti čut, da malo predvidiš situacije. Može, šesti čut, I like it. Ampak to je tudi treba razvijati, a ne? To je tudi ful treba razvijati. To se mi tudi zdi, da mali je, bom nekega nagona v teh, da ga imamo ljudi, ampak eni ga znajo ful dobro razvijati, ne? Ta nek živalski nagon, da mogoče čutiš, predvidiš ene stvari, pa jih pol tudi znaš bolj speljati, no? Meni je čistko, kakor si rekel, šesti čut, neko zaupanje vase in se poj razvije šesti čut, razvije se ta neka intuicija. Jaz bi rekel, spontanost in šesti čut so dosti povezana med sabo. V bistvu ja, ja. Ja, je, ful je dosti povezana. Ful je povezana. Ne, ej, tole je top, tako da, evo ga,
znanje, samozavest, tehnika, spontanost in spontanost. Šesti čut. No, če imaš še kakšno, povej, bonus, evo, še bonus, evo. Zakaj ne Mir najjači performer, zato ker on še da bonus, koliko na odru, ano? Kaj je bilo, kak je bilo v bistvu sploh vprašanje, kaj je pet lastnosti za dobrega javnega govorca? To je bilo vprašanje. Tako. Jaz trening smo tako omenili, če se skučnja, a smo omenili trening? Ne, v bistvu nisva stari moj. Praksa, trening, vaja. Ja, to je ful. Mislim, ajde, to je rečmo, to se spet navezuje, itak se vse navezuje eno na drugo, ampak trening se navezuje na znanje, ne? Ker znanje pridobič treningom. To bič je samo goč dal, da čim več treninga, ne? Pri vsem, in za znanje, in za instinkt, in za spontanost, pač trening je ful pomembno. Kdo misli, da ne, da bo sam, ne vem, zdaj gledal pa bral knjige, to je eno, ampak drugo je pa praksa, kako si rekel, pač, to je pa pol trening. Treba skočiti v vodu. Ga praviš? Pravim, treba pol skočiti v vodu. Tako. A veš? Tako. To so pol drili, to je res pol 10-15 let piljenja, ja. Da ti usvojiš nekaj. Za nekoga, ki rečemo, če si na začetku ali pa da še vedno nimaš nekih razvitih struktur, je še vedno na koncu sam treniraj, vaja. Danes imamo idealno priliko, ker lahko ti treniraš javno nastopanje, da vklopaš Insta Live pa govoriš s folkom. Ja, res je. In gledaš poj sebe na koncu in se poj analiziraš, gledaš druge ljudi, kot si sam rekel, a veš. To mi je bilo ful všeč, da se rekel, analiziraš druge ljudi, gledaš druge ljudi, tako da to je neki. Preden zaključva, tada, da povem zgodbo, od kje sva se midva spoznala, kje si se ti men zasidro kot ljudina, od tistega trenutka do danes. A se spomneš, to je bilo, mislim, da konc 2008, 2009 leta, ko je Jani organiziral, mislim, da je bil Jani, no, Mental Ill, shout out za Janija, ki je organiziral v en placu koncert, vi ste takrat lih izdajali Illtape, pa mi Kranjčani prišli z busom Kranjčana. To sem jaz organiziral. A ti si organiziral, evo, še bolj, super. Yes. Da se vem, da je nas Jani povabil. 24. april 2009. Točno to. Ker bi smo poj maja imeli... Vem datum, takrat sem spoznal tebe. Točno vem datum, 24. april 2009, 20 nazaj, bo zelen. V bistvu, ja, en mesec. Eto, stari moj, lepa. Takrat bi se spoznala, ja, in kar povej. In ne bom v življenju nam pozabil tega feelinga. Mi smo prišli z busa dol, Jan je prišel prvi, ni mogel verjeti, da smo Kranjčani z busom uleteli. Na koncert s folkom. Ja, res, svaka čast. In pa smo prišli noter v en plac, si ti prišel, dal si roko, itak, tebe je tudi presekal, ne moram verjeti, Kranjčani prišli ste z busom in ti s nas vse povabu, cele Kranjčane si povabu v backstage, ljudi, jedite, pite, danes imate vse, kar boste poželi. In ti smo v trenutku, evo, jaz sem se zdaj naježil, stari moj, v ti smo v trenutku sam guno, evo, tvoj ljudina, ta stari, od takrat do danes, Ti še večja ljudi nas ti, kakor si takrat bil. Tako, evo, če lahko zaključim. Hvala, da veseli. Tako sva se spoznala. To mi je ostalo spominu, no, zato sem tudi rekel, tudi počem imeti tebe, da daš znanja ljudem v podcastu, na kakšen način nastopati. Tako da, Nemir Ljudina, a.k.a. Tadi Tada, daj, predstavlj si eno sceno. Imaš zadnji govor v svojemu življenju. Kva bi povedal temu govoru? Koliko imam časa? Moraš biti hiter, moraš povedati bistvo, reči pa en stavk. En stavk, ki je dolg, ajde. En stavk. A pa štiri kitice, greva tako. Če smo repari, en full bar, štiri kitic. Misliš štiri lajne? Štiri lajne, tako ja. Štiri lajne, ker kitice so 16. Za mene je kitica ena 16, ja. To je bilo pokr velik. Štiri bare, misliš? Štiri bare, tako je, štiri bare. Kaj bi rekel? Fuh, ok, ne bom zdaj v Rimah, ampak kaj, pač, pa vedno probam malo moralizirati.
Pa čeprav je, kakor se čuje z Lajnanov, jaz se provam iz dneva v dan vedno bolj držati tega, res. Pač rekel bi ljudem, da naj bojo dobri, pa naj bojo dobri ljudje, da če lahko pomagajo, naj pomagajo, da naj skrbijo za boljši svet, naj spoštujejo, naj se imajo radi. Spoštovanje je moč. Naj delajo za dobro naših prihodnjih generacij, pa naj ne bojo sebični. Recimo, kaj tako. Osnova, samo k osnovi se vračamo. Do osnove smo pozabili. Tako. Dejansko. Omenil si spoštovanje, verjetno tudi družina, da zaključva, izdal si album King Kong Tadi Tada z naslovom King Kong, izdal si single Ambicije, ki ga je posnel Rok Kadojič, shout out Rok Kadojič. Daj povej folku, kje te najdejo, kako lahko dobijo album in kje te lahko spremljajo, da več svojo o tebi, tisti, da so se navdušili nad tvojo energijo in nad tvojim dizajnom. Najdejo me lahko na vseh mojih družbenih omrežjih pod imenom Tadi Tada, Facebook, Instagram, TikTok, najdejo me lahko na YouTube kanalu, isto Tadi Tada, moj YouTube kanal. To je pa to, najdejo lahko moj album na vseh digitalnih platformah, se pravi Tadi Tada, King Kong, pravi, mislim, da jih je 100, če se ne moram, 100 digitalnih platform, kjer je moj album gor, TikTok, mislim, Deezer, tudi TikTok je ena izmed njih, Deezer, Spotify, Google Play, vse to. To je pa to, ostalo pa itak vse objavljeno na teh družbenih omrežjih, kje se pojavljam, pa kaj je novega od mene. To je več ali manj. Toda top, toda folk, Tadi Tada, follow Instagram, Facebook, YouTube, pogledajte si video spot Ambicije, poslušajte si album King Kong in na te točki bi jaz Damir, a.k.a. Tadi Tada, a.k.a. Nemir, Ljudina, hvala ti, da si se odzval, hvala ti za ta čas, za pozornost in predvsem za energijo in znanja, ki si jih dal. Jaz verjamem, da bojo služila, men so dom služila, jaz sem dom, veliko sem se naučil sam in bom poskrbel, da bo to, kar si dom spovedal, tudi čim več ljudi slišali. Jaz ti želim čim več uspehov v tvoji poklicni karieri, v lajfu in ostan taka ljudi naš naprej, kot si. Hvala tebi za povabilo, res respekt, Dragan, pa upam, da se vidimo, ok, hitro. Čuvite se, bodte, ostanite doma, kakor se da, čuvite se, pa da bo čim prej te drame konec. Pa se vidimo na kakem pivu, kje. Definitivno, stari. Ej, v glavnem, uživaj i sva na vezi i posluši sebe kmalu na podcastu. Ajde ga, čao. Hvala, srečno, peace. Srečno, peace, čao, čao. Hvala ti, da si bil z nama do konca. Hvala tudi tebi, Tadi Tada, da si se mi pridružil na odru. Odru lajfa, odru življenja, odru javnega nastopanja. V glavnem, danes bom malo drugače končal to epizodo. In sicer s singlom pesmi iz albuma King Kong Tadi Tade Ambicije. Preden pa spustim pesem, dragi poslušalec, draga poslušalka, follow podcast na Facebooku, Instagramu in YouTubeu z Draganom na odru. Ker naslednji teden se mi na odru pridruž dr. Milan Kranc, s katerim sva se pogovarjala o vodenju ljudi in kaj je potrebno, da si izvrsten lider z odra in v lajfu. To je to. Do takrat pa posluš pesem od Tadije Ambicije. Se slišva naslednjo sredo. Čau! Mi smo zafukana sorta, tu lete hudara šopa. Eni so brati u paranoji, ker ih je sfukala koka. Flow Peligroso, teko Honduras, ki neko gudra iz bloka. In ko me slišiš, vedno si misliš, kurba ga cota. Psi vejo v hudu, da štartu sem tule do vrha iz nule. Moj moto in moj plan je hustle for life into the fullest.
pa grindam vsak dan. A ne mislim na skan, brat, you done fuck. Preveč si povleku, vsi drugi so krivi, da ti si ostal tak. Še vedno je mozak na mestu, še vedno so pare v šteku. Še vedno smo tule med bloki, še vedno so hejti na netu. Sponzoru še glupe, zbirajo lajke, da blebi v trendu. Čakajo princa na belemu konju, dobijo pa konja na belmu. Motivira tule me uspehe, shočem več, lega da se splača spet. Yeah, pa moram tule pa le cash vzet, ker tale cash lega tu obrača svet. Sam niko, ne pozabim na vrednote. Prvo zdravje in familija, pol pa hustle hard za mase denar in tega krog. Prvo zdravje in familija, pol denar je res, da ni vse v cashu, sam z denarjem ful je lažje, hej, hej. Prvo zdravje in familija, pol denar je res, da ni vse v cashu, sam z denarjem ful je lažje, hej, hej. Zato na parama je fokus, samo psar, že od malih no pred bloku. Jaz moram zdaj uspet, moram tale cash vzet, dober vem, da jaz bom zmogu. Prihajam iz kraja, kjer se od malega baka pije in valja. Vse to sem dal čez, sam mlade nikoli ne zavajam. Ker vem, da jih palijo spoti, hočejo ice na vratu. Hočejo ice na roki, hočejo life v zlatu. Hočejo preko noči, slavo denar, močen ugled. Ne vejo pa toba, kar hiter pride, tud hiter gre. Moje naselje, spominja me mal, tu na favele. Oči so rdeče, teren je zelen, črte so bele. Velenje mi gente, kje in za ko okolica komprende. Zajebeš ekipo, zdrobite ko blende, pa moreš na rentgen. Moji so pobi legende, street ko bloki in štenge. Tuče za hojdi poleti, zbrazite ko da je december. Zdaj gledam drugače, iz mojega vidika večji je spekter. Plane imam večje, verjamem v sebe in prioritete. Še vedno respekt imam, za mlade od tule vse pobe iz ceste. Ker ne pozabim nikol, kje mi je dom in kje začel se. Prvo zdravje in familija, pol denar je res, da ni vse v cashu, sam z denarjem ful je lažje, hej, hej. Prvo zdravje in familija, pol denar je res, da ni vse v cashu, sam z denarjem ful je lažje, hej, hej. Zato na parama je fokus, samo psar, že od malih no pred bloku.